Rada bi pričela z izjavo, ki je tako boljše vse pove, kot če bi jaz povedala svojim besedam. Mala knjigica vzgoja, oziroma angleško education, stran 99.2, piše: ista moč, ki vzdržuje naravo, deluje tudi v človeku. Isti veliki zakoni, ki vodijo zvezdo in atom, nadzirajo tudi človeško življenje. Zakoni, ki upravljajo delovanje srca in zagotavljajo telesu življenje, prihajajo od mogočnega uma, ki bedi nad dušo. Od njega prihaja vse življenje. Samo v skladu z njim je možno najti pravo področje življenjskega delovanja. Za vse njegovo stvarstvo veljajo enaki pogoji. Življenje se ohranja s prejemanjem življenja od Boga. Življenje se živi v skladu s stvarnikovo voljo. Prestopati njegov zakon, in kar mi je všeč glede tega stavka, je to, da odpre vse skupaj. Torej, prestopati njegov zakon, ki se nanaša na fizično, umsko ali moralno področje, pomeni ločitev od skladnosti z vesoljem, pomeni vnašanje neskladnosti, anarhije in propada. Wow, mogočne besede, kaj ne? Sedaj, ko bomo začeli gledati na zakon in pomembnost zakona. Psalm 40, vrstica 9 pravi: Veseli me delati voljo tvojo, Bog moj, in postava tvoja je v mojem srcu. In potem še Psalm 119, vrstica 11, kjer piše: V srcu svojem sem shranil govor tvoj, da ne grešim zoper tebe. Torej, gledamo Božjo voljo, zmago nad grehom, kar je dilema, ki jo imajo tako mnogi ljudje. Rada bi z vami prebrala tudi Rimljane 12, 1-2, ker smo jih že kar nekajkrat citirali. Ampak poglejmo si nekaj, kar morda še niste videli prej. Nekaj, kar mnogo ljudi ne vidi. Prosim vas torej, bratje, po mnogem usmiljenju Božjem. Vidite ta majhen košček? Po mnogem usmiljenju Božjem. Ker drugače ni mogoče izročiti svojega telesa kot živo žrtev. Ni druge poti. Po mnogem Božjem usmiljenju, da podaste telesa svoja za žrtev živo, sveto, prijetno Bogu. To bodi pametno vaše bogoslužje. In mnogo ljudi gleda, da moram svoje telo dati kot živo žrtev, in si misli. Ampak pozabili so na prvi del. Po mnogem usmiljenju Božjem. Ali pa lahko bi prevedli tudi mnogih usmiljenjih. In to mnogo ljudi spregleda. 2. Korinčanom 6:16. 2 Corinthians 6:16 says, A kakšna je zveza templa Božjega z maliki? Kajti mi smo tempelj Boga živega, kakor je rekel Bog. Prebival bom v njih in med njimi bom hodil. Ste videli? Želi hoditi v nas, med nami. Verujem, da to, kar si sedaj ogledujemo, to jutro, je to ključ do tega, zakaj ljudje ne zmorejo. In to je zato, ker poskušajo to na lastno moč. Zato je ta besedna zveza po mnogem Božjem usmiljenju tako pomembna. Še malce bolj razloži v drugi vrstici. Rimljanom 12:2. In ne ravnajte se po tem svetu. In kaj je v tem svetu? Kaj se identificira, tako kot ta svet deluje? Jaz hočem to narediti. Jaz hočem to narediti. Se spomnite mojega sina Jamesa? 3 leta je imel. In vsako reč, ki sem mu ga poskušala narediti za njega, je on rekel, sam bom naredil. In dal je čevlje na drugo nogo in napačno je zapel gumbe, ker je sam naredil. Ali ni to tako, da naj se ne ravnamo po tem svetu? In če želite vedeti, zakaj potrebujemo rešitelje, poglejte 2-letnika, kako se oblači. To nam direktno spregovarja v obraz.
In ne ravnajte se po tem svetu, temveč spremenite se po obnovitvi uma svojega. Zdaj, ker ni drugače mogoče. Bog nam daje obljubo. Rekel je v Ezekielu 36:26 in dam vam novo srce in novega duha denem vas in vzamem kameno srce iz telesa vašega in dam vam meseno srce. In vdahnem v vas duha svojega in storim, da boste živeli po mojih postavah ter hranili in izpolnjevali sodbe moje. To je ključ. On bo to storil. To pomeni, namesto da smo nagnjeni k temu, da smo pozno po konci, boste imeli nagnjenje, da greste v posteljo zgodaj. Piše, da bo on to storil v nas. V 2. Korinčanih 6:16 nam je povedalo, jaz bom prebival v vas in hodil med vami. Ampak on sprašuje za dovoljenje. Razodetje 3:20 pravi, poglejte, stojim pred vrati in trkam. Če kdo sliši moj glas in odpre vrata, bom prišel noter, bom vstopil. Samo na ta način lahko vstopi, ker je gentleman, ne bo se vsilil. Poglejmo si sedaj 2. Korinčanom 3:2-3. List naš ste vi, napisan v srcih naših, ki ga poznajo in berejo vsi ljudje. In zapomnite se, kaj smo si prvi dan pogledali. Oznanjajte besedo. In če je potrebno, uporabite besedo. Torej, vi ste naš list, zato ker živite to. Ena izmed zahtev, da bi delali na našem zdravstvenem centru, je to, da naši člani, sodelavci morajo to tudi živeti. Živeti življenje. Ker če delate v zdravstvenem centru, ste vi ta list, ki pričuje. In gostje gledajo. Če ne želite, da vas gledajo, potem si priskrbite drugo službo. To je evangelij v praksi, v realnosti. In to je to, kar ljudje želijo videti. Vi ste naš list, ki ste napisan v srcih naših, ki ga poznajo in berejo vsi ljudje. Kaj ni tako? Ki ga poznajo in berejo vsi ljudje. Kaj ne pove jezik telesa več kot besede? Tako kot zdravnica, ki mi je povedala, ko je nekoč stopila v sobo nekega moškega in on je bil, se je držal roba posle in švical je, potil in njegov obraz je bil popolnoma bled in ga je vprašala, ste v redu? Ja. A je bilo z njim vse v redu? Ne, sploh ni bilo v redu z njim, nič. Torej, zelo hitro je ukrepala. Zato, ker so nekateri moški taki. Husband, kaj pomeni husband? Moški. Oni ščitijo hišo, oni so bojevniki. Torej se morajo držati, zastavo morajo, ne? In ni smel priznati, da je v bolečini. Nekoč smo imeli gospo pri nas, to je bilo na divjem zdravstvenem centru, kjer smo bili na 3x večji posesti kot sedaj. In to je bilo večinoma divjina, gor in dol, kar nekaj potočkov je bilo vmes, da smo lahko sploh prišli do centra. Takrat sva z Michaelom to reklamirala kot avstralski najbolj divji zdravstveni center, ker je v divjini. To je bil majhen pogled v stvari, o katerih bomo govorili, ko boste začeli tržiti vaš zdravstven center. Pogledati si morate, kaj v bistvu lahko prodate. Gre za biznis. Ja, v vsakem primeru je treba tržiti. In če ne bi šlo za trženje, potem ne bi mogli obstati, odprti. Med mano, vami in posestvom in Bogom gre za misijo. Gre za misijo. In če vi ne vodite svojega podjetja efektivno, smiselno, ne boste imeli dolgo zdravstvenega centra. Razumete? Zato, ker kupiti morate hrano. In nekateri misionarji se jim zdi, da je narobe, če rečemo, da je to podjetje. Naša misija se pravi podjetje. Ker če se ne vodi na pravih načelih trgovanja podjetja, potem boste ostali brez tega.
K nam so prišli tudi ljudje in so se pritoževali. Niste rekli, da gre krščanski zdravstveni center. Veste, kaj jim rečem? Mi smo zdravstveni center. In ljudje, ki tukaj delali, so kristjani. Ko greste na banko in vprašate, če so vsi zaposleni karkoli verujejo, so hindujci, kristjani. In mi smo imeli kar nekaj ljudi do konca tedna, ki so rekli, tako sem vesel, da nisem vedel, da ste kristjani, sicer sploh ne bi prišel. In sem rekla, vesela sem, da ste prišli. In to pravijo ateisti. Koga želite v vaših centrih? Ateiste? Ja. In veste kaj? In vrnejo se te ateisti. In pripeljajo svoje može in hčere. Mi jim vedno damo zdravljenje dosegu roke gostov. In na zadnjem posvetu bi vam rada dala izvod našega učbenika. Zdravje na dosegu roke knjiga. In potegnem direktno na stran 127, kjer piše o teh zakonih, o katerih smo govorili. 98% ljudi vzame to knjigo. In ena gospa, ki sem je to dala, je rekla ne. In jaz sem rekla v redu in sem se nasmehala. Kaj piše v psalmu 119, 165? Veliki mir imajo, kateri ljubijo zakon tvoj in ni jim spotike. Zelo pomembno, da imate to v mislih v zdravstvenem centru. Med zaposlenimi in definitivno tudi med gosti. Sem rekla v redu in se nasmeljala in jo pogledala in rekla, če bi vzela to domov, nikoli ne bi pripeljala svojega partnerja sem. No, pa vidimo, pa je za dobro služilo. Slava Bogu. List naš ste vi, napisan v srcih naših, ki ga poznajo in berejo vsi ljudje, ker se kažete, da ste list Kristusov. Kaj ni to tako? A nismo to mi? Kristusov list, napravljen po naši službi, pisan ne s črnilom, ampak z duhom Boga živega. Ne na kamnitih ploščah, ampak na mesenih ploščah srca. Kaj je Bog rekel? Da nam bo vzel kamnito srce in nam dal srce iz mesa. In veste, da je ena reč, kar je Bogu nemogoče, da bi se lagal. Ampak postaja še ena stvar, ki je nemogoče za njega. Ne more pisati na kamnito srce. Tega ne more. In Bog ne sili. Božja vlada je osnovana na svobodi. In ta svoboda je kaj? Svobodna izbira. Svobodna izbira. Sposobnost, da si lahko izberemo, je to, na čemer svoboda bazira. In to je to, kar mnogo ljudi tega sveta se danes ne zavedajo. Kaj je mandat, odlog? Da ni izbire. Ni izbire. Ko jaz govorim z ljudmi, ki so zrasli v komunističnih državah, pravijo, Avstralija se ne zaveda, ampak to je tako, kako se začne. Tako se diktatorstvo začne. Imamo velikega zapeljivca tam zunaj in on ne bo pristopil direktno v napad, ampak bo vse zapeljal. In Biblija razkriva Satana. Vedno potrebujemo ta detektor, da bi lahko to videli. Ko grem na sprehod, ne želim nositi stvari s seboj, nič. Torej, spijem veliko vode, preden grem na sprehod. Sicer danes sem nesla brisačo s seboj, ker sem hotela najti jezerce in tako sem jo vzela s seboj. Biblijo pa sem obdržala tu notri, v glavi. Biblija pravi v knjigi Job 22:21. Sprijazni se, pravim, z njim in imej mir. Kako se sprijaznimo, spoznamo z Bogom? S tem. Kasneje nam Biblija opiše, kako se to nadaljuje, da nam pokaže, kako se z njim spoznamo. Prijatelji se z njim in imej mir, tako te bo doletela sreča. Prejmi pouk iz njegovih ust, položi njegove besede v svoje srce. In način, kako jih položite v svoje srce,
je isto kot isto reč, ki jo počnete, ko se učite inštrument igrati. Kaj morate storiti, ko se učite inštrument igrati? Kako pogosto ga morate trenirati? Vsak dan. Vsak dan. Isti princip je. Za isti princip gre. In takoj, ko začnete s tem, traja 21 dni, da ustvarite novo navado. Približno po 21 dneh dobite navado in 21 dni je potrebno, da se naučite novo pesem. 21 dni, da se nekaj novega formira v vaših možganih. Ampak 60 dni, da postane cement. To je cement. In ko je v cementu, kaj to pomeni? Da je tam za celo življenje. 60 dni. In je zacementirano. Prav zagozdi se v spomin. Sprijatelji se z njim in imej mir. Tako te bo doletela sreča. Sedaj že 120 dni to vrstico ponavljam. Celo več. Zato, ker sem se jo naučila pred 12 leti. Sprijatelji se z njim in imej mir. Tako te bo doletela sreča. Sprejmi pouk iz njegovih ust in položi njegove besede v svoje srce. V 2. Mojzesovi 15. poglavje, 26. vrstica, piše: Ako boš res poslušal glas Gospoda. To smo že slišali, kaj ne? Ako boš res poslušal, torej jaz, bom res poslušal glas Gospoda. Veste, kaj to pomeni? Da je to moja izbira. Svoboda. Imam svobodo izbirati. Kakšno čudovit dar, ki nam ga je Bog dal. Svoboda izbire. Ako boš res poslušal glas Gospoda, svojega Boga, in delal, kar je prav v očeh njegovih. In kaj je prav? Da držimo zapovedi. In pazil na zapovedi njegove in čuval vse postave njegove. Torej, sedaj vidite vzorec. Torej, če bomo res poslušali, in naslednji korak je delali. Če bomo poslušali, spet, in držali vse njegove zapovedi, postave. Se spomnite prvi citat, ki smo si ga pogledali iz vzgoje? Prekršiti zakon fizično, mentalno ali moralno. To je veliko zakonov, bi lahko rekel. Bog je rekel: Nobene teh bolezni, ki sem jih poslal na Egipt, ne bom dal nad tebe. Jaz sem brala o očakih in prerokih, da je Satan izvornik vseh bolezni. Kaj to pomeni? Ko tam piše, da je Bog rekel, da ne bo spravil nobene teh bolezni na nas. Naj vam pokažem, kako se to zgodi. 1. Korinčanom 3, 16, 17 piše: Ne veste, da ste tempelj Božji in da Duh Božji prebiva v vas. Če kdo pokvari tempelj Božji, tega pogubi Bog. Zakaj? Tempelj Božji je svet, kateri ste vi. In to je povezano s tem, kar smo govorili. Torej, če kdo pokvari Božji tempelj, je rezultat tega je bolezen. Torej, Bog ni nekoga zastrupil z boleznijo. Zakaj so torej zboleli? Bolezen je prizadevanje narave, da telo osvobodi stanja, ki je posledice kršitev zakonov zdravja. Torej, sedaj lahko vidite, da Bog ne da kot posledico bolezni, zato ker kdo je avtor vseh bolezni? Rjoveč lev, zapeljivec, hudič. Mi v bistvu vse to sami prekličemo s tem, ker kršimo osnovne zakone. Ker kršimo njegove postave zakone, fizične, mentalne ali moralne. Potem se postavimo izven harmonije z univerzom, v anarhijo in uničenje, propad, zaradi prekršenega zakona. To je vzrok bolezni, prekršen zakon. Hkrati pa smo si pogledali 2. Korinčanom 4,
4. vrstica, kjer piše, da je Bog tega sveta nevernim oslepil misli, da jim ne zasveti svetlost evangelija slave Kristusa, ki je podoba Božja. In namen našega zdravstvenega centra je, da naredimo to, kar piše v Izaija 42, da slepemu odpremo oči, kaj ne? In jaz to vidim. Videla sem, ko sem imela predavanje v malem mestu na dnu Avstralije. Večerne predavanja sem imela in videla sem te gospodične v 20 letih in mladi moški, zelo dobro grajen, ki so prihajali in poslušali. Ogledovali se je takole, ker je bil zelo zagret, oziroma so vsi bili. Sejte, govorica telesa nam tako veliko pove, kaj ne? Se je usedel in prekrižal svoje roke. Kaj to pove? Njegova telesna govorica in potuhni se je v svoj stol. Ta moški ni hotel biti tam. Malce sem se nasmejala sama sebi. Takoj sem vedela, kaj se je zgodilo. Ja. Punce zraven njega so prišle in začela sem predavati. In po 5 minutah je približno tako postal in še po 5 minutah se je zravnal in sprostil roke. Pogledal punce, še po 5 minutah si je vzel papir in začel pisati. In med odmorom je prišel do mene in je rekel, to je bilo pa zanimivo. Bog tega sveta je zaslepil ume teh ljudi, ki ne verujejo, da ne bi slavni evangelij zasijal na njihov um. In da nič, kar je v Božji podobi, da bi zasijalo na njih. Ni čudno, da je zdravstveno sporočilo tako pod napadom. Čakali smo, da bomo zaposlili Avstralijo, zato ker jaz nisem cepljena in rabim dovoljenje, da lahko zapustimo Avstralijo. In prejšnje leto sem imela dovoljenje zapustiti Avstralijo, zato ker hčera živi v Ameriki, ima 7 otrok, mi je napisala pismo, 7 otrok imam, potrebujem mamo, ne zmorem, ponovadi mi mama pomaga, torej so mi dali dovoljenje. Ampak napisala je pismo in to smo mogli odnesti k odvetniku, kar je koštalo $200. On me je moral videti, da sem podpisala in vse. Tega pisma sedaj ne morem napisati, ker niti v Ameriko ne morem priti. Tako sem šla moji škotski mami. Torej, ona je napisala pismo. In potrebujem svojo avstralsko hčero, nekaj tednov bo ostala z menoj. Ampak nismo odšli, zato ker to košta denar. In potem se je to spremenilo. Samo spremenilo se je. Torej, nismo odšli in potem smo odkrili, ja, lahko pridete v Anglijo. Ja, ni treba več potrdil, hvala Bogu. In potem so nam povedali tudi, da se je Švedska odprla. Torej, Michael na hitro šel naprej in organiziral vse za mene. Hitro je šel pred menoj in to je pomenilo 4 tedne v Angliji. In sem rekla Michaelu, da bi rada 1 teden svojo škotsko mamo. Komaj čaka na to. 80 let je stara. In Michael je povedal to naprej v Angliji. Barbara prihaja. In delala sem Zoom in vse take podobne reči. Zadnji teden je zabukiran, predzadnji teden zabukiran. Tudi drugi ljudje so bili zainteresirani. In potem se je vse utišalo. Vse je čisto utihnilo. In tako so na predavališču, tisti kraj, izbukirali. Vse je bilo zasedeno. Malce smo se pozanimali, zakaj se je šlo. In očitno je bilo, da je bil nek pastor v cerkvi, ki je pogooglal mene. Tako razvpita sem že, da sem tudi že na Wikipediji, da sem laž in da sem slaba za javno zdravstvo in tako naprej. In so me skenslali. Hudič sovraži to sporočilo. In tako me je nekdo poklical iz Irske. Barbara, živijo, zelo me zanima, da bi ti prišla v Manchester, da bi imela ta program.
Jaz sem sproščena, se pogovarjava, mu dam informacije. In rekel, rad bi še intervju naredil s teboj, ko si tam. Lahko dobim sliko od tebe in nekaj reči o tebi. In sem mu poslala. In potem sem odkrila, da gospa, ki je vodila ta program v Manchester, je hitro pisala meni in rekla, da je ta gospa problem. Ojej. Ujela me je in dobila informacije od mene. Je šla na Time časnik in rekla, da gre za prevaro in da sem grožna za javno zdravstvo. Torej, Time News časnik me je kontaktiral, so imeli nekaj vprašanj, na e-mailu sem jih prebrala. In zakaj pravite, da lahko zdravite raka? Zakaj jemljete denar od ljudi, ko ste pa prevarant? Torej, teh stvari nisem odgovarjala, ker vem, kako je z novinarji. Da izvijajo vse okoli. Članek o meni je vseeno izšel na soboto zjutraj. Oje, koga napadajo? Saj ne napadajo mene. Napadajo mojega gospodarja. In če ljudje pravijo, zakaj Bog dovoljuje, da se to dogaja? Ste brali, kaj so naredili Jezusu? Ste brali, da na vsakem koraku lahko pričakujemo kaj drugače z nami? Da bo? V bistvu, če nimate nobenih preizkušenj v življenju, potem se lahko sprašujete, zaskrbite. Torej, hudič sovraži to sporočilo in vidite, zakaj je zamegljiv ljudi, da luč evangelija ne bi posejala v njihovem umu. Ampak, če gledamo naprej, je to lahko zelo ohrabrujoče. 2. Korinčanom 4:6 piše, ker Bog, ki je rekel, iz teme naj zasveti luč, On je, ki zasveti v srcih naših, da dodeli svetlo spoznanje slave Božje v obličju Kristusove. Imamo pa ta zaklad v lončenih posodah. Veliko ljudi pozabi na ta delček. Imamo pa ta zaklad. Veste, kaj Bog rekel? Prebival bom v njih, hodil bom med njimi. Mi imamo ta zaklad v lončenih posodah, da bi bila preobilost moči iz Boga in ne iz nas. Torej, kaj je zaklad? Luč spoznanja slave Božje v obličju Kristusovem. Mi imamo ta zaklad v lončenih posodah, da bi bila preobilost moči iz Boga in ne iz nas. Ste brali naprej? Od vseh strani nas stiskajo, ali nismo na tesnem. V zadregi smo, ali ne obupujemo. Preganjajo nas, ali nismo zapuščeni. Prebijajo nas, ali ne ginemo. Ne bo lahko. Vsekdar nosimo umiranje Jezusovo s seboj na telesu. Vsekdar nosimo kaj? Lončeno posodo. In to je zanimivo, da mnogi berejo vrstice, pa ne razumejo vsega. To mi je všeč pri učenju na pamet. Ko se na pamet učite biblične vrstice, si morate zapomniti vsako besedo in ravno prav. In takoj, ko sem se naučila 21 dneh, sem zjutraj že pozabila. Ojej, spet sem zamešala. In ravno v tistem trenutku ljudje potem obupajo. Veste, kako je, če ste skoraj na vrhu gore? Ste kdaj šli na hrib in ste bili tako utrujeni in ste mislili, bom šel nazaj, ampak ste že skoraj tam. Skoraj ste tam. Skoraj ste tam. Torej, vztrajajte. Morda je včasih težko in zmečkan papir, ki ga imamo v žepu, ampak ta zmečkan papirček je že večkrat padal z mojega žepa in je pač taka, ne? In me spominja, kje sem. Zato, ker sem si ravno zapomnila Pridigar 3. poglavje. Vse ima svoj določeni čas in vsako početje pod nebom svojo dobo. Je čas rojenja in čas smrti. Je čas, da se sadi in čas, da se vseeno scerinirata do konca, ampak pravi, da ni še čist tekoča, ker ni še 60 dni trenirala. In najtežji čas to ponoviti je takrat, ko si pred ljudmi. Torej, ko sem prišla nazaj v Avstralijo, prejšnjega novembra, sem šla v karanteno za 2 tedna. V sobo, nisem smela iz tiste sobe ven. Kaj boš počel? Iz Svetega pisma sem se naučila, da naj bom v vseh stanjih spoštljiva. Filipljanom 4. In kaj piše v 1. Tesaloničanom 5:18?
Hvaležni bodite v vsem. Veste, če se boste za vsako stvar, ki se vam zgodi, zahvalili Bogu, depresija ne bo najdla pot v vašem umu. Ko se Bogu zahvalimo, se mu zahvalimo. Nebeški Oče, hvala, ker sem v tej sobi za 2 tedna. Šla sem na verando in sem gledala ljudi. In prvi dan, ko sem bila tam, sem gledala tudi svojega moža. On je pomahal, jaz sem pomahala. In bilo je kot nek kafe in ljudje so šli ven in not in sem se mislila, v zaporu sem, oni pa so svobodni. Nisem se zavedala, da se lahko sprehajaš. Potem pa sem se malo ogledala naokoli in sem videla, da v kafe nisi moral iti, razen če si pokazal nekaj policajev pred vrati. In veste, kaj sem si mislila? Oni so te, ki so v bistvu v zaporu. Jaz sem svobodna. Ali je skodelica na pol polna ali na pol prazna? In kaj sem storila v teh 2 tednih? Na pamet sem se naučila Izaija 53. Kakšen čudovit odlomek, 12 vrstic. Izaija 53. Res lepe za nas vse, da si jih na pamet zapomnim. Kdo je veroval o znanilu našem in komu se je razodela rama Gospodova? Kdo nam je veroval? Samo te, katerim je Gospodova roka razodeta. Ko boste šli čez to mnogokrat, vam bo Bog posvetil vaš um in vam pokazal tudi druge reči. Kdo je veroval znanilu našemu? Kdo bo veroval to in moč pravih zdravil? Tem, kateremu se je razodela Božja roka. In ste brali, da nikoli ne bi smeli odpreti te knjige, če nismo prej prosili za Svetega Duha? In tako, pred vsakim predavanjem, pred vsako prezentacijo, molite, da bi Sveti Duh razodel reči, ki jih predstavljate, ljudem, s katerimi govorite. Prezentacije, ki vam jih danes dajem, ne morem dati ateistom. Ne morem. Ampak to podajam vam, kot učenci od Gospoda Najvišjega, da pokažem moč teh zakonov, ki so tako pogosto kršeni. Knjiga Christ Objects Lesson, Kristusove prilike, 3, 4, 7. Smo prejšnji dan imeli. Ko si utiram v spomin, imam ene določene ključe za to in to pomaga. Prestopanje telesnih zakonov je enako kakor prestopanje moralnih zakonov, saj je Bog stvarnik obojih. Svoj zakon je z lastnim prstom zapisal na vsako živčno celico, mišico, vlakno in vsako sposobnost, ki jo je zaupal človeku. Naše pismo ste vsi, zapisano v naših srcih, ki ga poznajo in berejo vsi ljudje. Očitno je namreč, da ste pismo Kristusovo sestavljeno po nas, pisano ne s črnilom, ampak z duhom živega Boga, ne na kamnitih ploščah, marveč na mesenih ploščah srca. Ne ravnajte se po tem svetu, temveč spremenite se po obnovitvi uma svojega. Bog je rekel, da bo odvzel našo kamnito srce in nam dal meseno srce in vdahnil nas njegovega duha in naredil, da bomo hodili po njegovih zapovedih. Edino upanje, da bodo razmere boljše, je poučevanje o pravilnih načelih zdravja. To so načela, zakone in vse so tu. To so prava zdravila. To je fizični zakon. In kršitev fizičnega zakona je to, kar pripelje do bolezni. In ko razložimo, kako pride do kršitve fizičnega zakona in to pripelje do bolezni, potem apeliramo na človeški intelekt. Ko recimo predavamo o čistem zraku, kako bi lahko govorila o zraku? Veste, kaj si bomo pogledali? Ravno osrčje, celico. To smo se že dotaknili. Pogledali si bomo vzrok za sindrom kronične utrujenosti.
Pogledali si bomo. Zelo globoko bomo šli. Do sedaj še nismo šli globoko, ampak še bomo. Samo po površini smo se gibali do sedaj. Včeraj smo bili na jezercu in lahko vam povem, da sem bila navdušena nad Lidijinem plavanju. Ne vem, če lahko jaz tako plavam. Ampak Lidija mi je povedala, da se ni naučila šele včeraj. Isto je tudi s tem, da se je gradilo to njeno znanje. Isto je z Biblijo, isto je s spominom. Z vsem, kar počnete, igranje klavirja in vse. Moj starejši sin igra panpipes. Ste jih že videli? To sta dve pipe, ki tako izgledajo. Torej malce odmevajo. Nek potujoč obiskovalec ga je pohvalil vsak večer, ko je igral zvečer na hribu, tam v divjini. In tam je vse odmevalo. Vsak dan je igral. In nismo se pritoževali. Kakšen prelep zvok je bil. V divjini, v hribih. Ko sem videla, da mu je bilo to všeč, in nismo imeli veliko denarja, zdaj, ker je moj prvi mož bil odvisen od alkohola in drog, tako smo bili bolj revni. In tako, ko sem videla, da moj 15 let stari sin, da ga zelo zanima to, sem najdla francosko panpipe s 17 luknjami. 4 mesece sem iskala. Vsakič, ko sem imela malce denarja viška, sem ga dala na stran. Zato, ker je tako veliko tam zunaj za mladostnike, da jih lahko odpelje stran. James je sedaj 34, gradbenik je in dela v mestu in pride domov, vzame to svoj inštrument in ga lepo igra. Zato, ker so se vse te nevrološke poti v njegovih možganih že ustvarile, ker jih je toliko časa utrjeval kot v cement. In edine pesmi, ki jih pozna, so himne. James ne živi kot kristjan sedaj, ampak ko pride domov, igra himne. To so edine pesmi, ki jih igra. In ko sem imela večerjo, me je vprašal, večerjo imaš, Barbara? Ali nimaš ti 2 obrokov na dan? Ja, ni vsak dan, ampak ja. Včasih ja, včasih ne. Gre pa za tisto, kakšne so vaše navadne dnevne. Ko grem pa obiskat moje sinove, delajo pa cele dneve. Torej imamo čajček skupaj. Ampak tisti dan smo imeli pa večerjo. In potem sem rekla, bom molila za obed. In ko sem nagnila glavo za molitev, je moj sin me objel in držal mojo roko. A ni bilo to nekaj, kar pogreje mamino srce, a ne? To res pogreje mamino srce in Bog ni končal še z njim. In razočarala bi tudi njih zelo, da bi videli mene, da se sprostim. Moji standardi glede zdravja. Kaj ni to tako? Bila sem zelo utrujena včeraj zvečer in sem kar odšla in za 20 minut se ulegla. Mal majhna gospa sem in Bog ni dovolil, da se karkoli zgodi v Angliji z mano, zato ker sem bila 3 tedne bolna. Sem vam povedala, kako je bilo z mojim grlom, čebulo iz restauracije. Slavila sem Boga, da sem lahko bila pri moji škotski mami in sem se lahko popolnoma pomogla, zato ker sovražnik sovraži to delo. Kaj sem torej naredila, da sem se obnovila in da imam energijo, ki jo imam danes? Šla sem k pravim zdravilom. Zelo zgodaj sem šla spat. Verjetno sem veliko energije porabila včeraj zvečer, ker sem ležala v postelji in nisem mogla zaspati, ker sem ugotovila, da moj trebuh kar rjove, ker je bil lačen. Torej sem šla sem dol, sem bila v kuhinji in sem si vzela banano. Potem sem pa lahko zaspala in spala sem celo noč, hvala Bogu. In potem sem se zelo zgodaj zbudila in predala moje celo življenje Bogu. In sem rekla, prosim, odvzemi to kamnito srce in mi daj meseno srce. Daj svojega duha v mene. Danes hodi v meni. Kaj ni to čudovita vrstica? 2. Korinčanom 6:16. To je preprosto si zapomniti. In prebival bom v njih in med njimi bom hodil. Ob 6. zjutraj potem sem se sprehajala in našla tisto jezerco in sem hotela bolj intenzivnosti. Sem prej tekla gor v hrib, preden sem prišla do jezerca in potem sem se okopala v jezeru. Kako čudovito.
Slava Bogu za te prava sredstva. Slikala sem sebe pred jezerom z mojimi mokrimi lasmi, poslala tukaj Timu in jim napisala, še vedno se namakam vsako jutro. Sicer ni tako mrzlo kot naše jezerce. In potem sem videla nekaj borovnic, sem jih slikala za Tim in za vse otroke. Slava Bogu tudi za tehnologijo. Uporabljajte, naj vam pa ne škoduje. In preden sem odšla, sem popila svojo vodo in Kasperju sem se zahvalila za čudovito hrano. Sedela sem na soncu popoldne in sem oluščila v švizov. A vidite, kako so Božja zdravila prava zdravila? Ljudje rečejo, kako lahko zdržite ta ritem. To je tako, na ta način. Obstaja formula in če boste sledili formuli, boste dobili tudi rezultate. Bog želi uporabiti vas. Želite uporabiti, ima svoj načrt za tvoje življenje. In kar vas sedaj poziva, je to, da mu daste svoje srce in mu dovolite, da on hodi v vas. Ako boš res poslušal glas Gospoda, svojega Boga, in delal, kar je prav v očeh njegovih, in pazil na zapovedi njegove, in čuval vse postave njegove. Tu imamo torej, da poslušamo in delamo. In brali ste tudi, kaj piše v Jakobu 1:22, kjer piše: bodite pa delavci besede in ne samo poslušalci, ki sami sebe slepe. In kajti, če je kdo poslušalec besede, ne pa delavec, je ta podoben možu, ki ogleduje v zrcalu svojega rojstva obličje. Pogleda se namreč in odide in hitro pozabi, kakšen da je. Kdor pa prav pogleda v popolno postavo svobode. Kaj je torej ta postava? Svoboda. Svoboda. In kaj hudič da ljudem v misli v tem? Da gre za vezanost, da smo zvezani. Kakšna slepota je to? To je luč čudovitega evangelija Kristusovega, ki je podoba Boga. Zato je Bog rekel v Izaija 42:5. Tako pravi Bog mogočni, Jehova, ki je ustvaril nebesa in jih razpel, ki je raztegnil zemljo z njenimi rastlinjem, ki daje dihanje ljudstvu, živečemu na njem in duhu njim, ki hodijo po njej. Jaz, Gospod, sem te poklical v pravičnosti in primem te za roko. Ne bo hodil samo v nas, celo držal nas bo za roko in obdržal nas bo, čuval nas bo. In dam te v zavezo ljudstvu, v svetlobo poganskim narodom, da odpreš slepe oči, da izvedeš iz zapora jetnike, iz ječe nje, ki sede v temi. Jaz sem Gospod, to je moje ime, in slave moje ne dam drugemu. Poglejte 1. Korinčanom 1:26. Kajti, glejte poklic svoj, bratje, da ni poklicanih mnogo modrih po mesi. Kdo so ti modrici? Ali niso to zdravstveni profesionalci? Ni poklicanih mnogo modrih po mesu, ne mnogo mogočnih, ne mnogo imenitnih. Marveč, kar je neumnega na tem svetu, to si je Bog izbral, da osramotri modre. Ste slišali? Nekoč sem predavala in je bil zdravnik v sobi v New Yorku. Zelo temno kožo je imel. Vsakič, ko se je nasmejal, so njegovi beli zobje zažareli. Prišel na koncu predavanja do mene in rekel: vi bi morali učiti zdravnike, je rekel. Rekel je: jaz vem, da z ščitnico, da je povezana z selenijom, ampak nisem se zavedal, kaj ste povedali. Zdaj vem. Seleni, jod potrebuje seleni, zato da ga spremeni v tyroksin. In ste vedeli, da te sive plombe, ki jih imamo, požrejo vaš seleni? Ste vedeli, da 5% brazilskih oreščkov na dan dobiste ves seleni, ki ga potrebujete? Tega ni vedel. Zato je prišel k meni in rekel: vi bi morali učiti zdravnike. Sem rekla: wow.
Ker Bog je izbral, kar je umnega na tem svetu. To si je Bog izbral, da osramoti modre. Kaj ne? Spominjam se, kako sem bila v deževnem gozdu s 6 otroki. Nismo imeli veliko denarja. Včasih smo jedli samo fižole in kurja črevca iz vrta. Moj mož je zapil ves denar in če sem karkoli rekla, bi mi dal še manj denarja. Ojej, takrat sem bila v šoli, ne? Šparanje. Potrpežljiv človek je boljši kakor junak, se pravi tisti, ki se ne razjezi. In kdor gospoduje svojemu srcu, od onga, ki mesto pribori. Pregovori 16:32. Vse se nove sem naučila te vrstice, zato ker nisem želela, da bi bili oni jezni. Ker sem čutila teror biti pod roko jeznega moža. Skočila sem neko noč ven iz hiše in tekla v džunglo. Ko sem prišla do sestre, je bil želed na mojih stegnih. Nisem želela vzgajati fantov, ki bi tako terorizirali ženske. Zato sem jih naučila tega pregovora. Potrpežljiv človek je boljši kakor junak. In kdor gospoduje svojemu srcu, od onga, ki mesto pribori. Torej, eden izmed mojih punc od sina mi je prišla do mene in rekla, vaš sin je tako prijazen. Tako prijazen je. Kaj ni to, kar mame rade slišijo? Ljubijo slišati. In potem se spomnim, kot William, 16-letnik, skrbel za 40-letno gospo in nekega dne je zbolela in on je šel k njej in je vprašal, a ste v redu, vam lahko kaj pomagam? In rekla, kaj tazga še nisem videla od 16-letnikov. Je rekla, vaš sin, slava Bogu. Slava Bogu. Obstaja knjiga Možje železa, možje žameta. Kaj ni to, kar ženske hočejo? Bila sem 4 leta samska mama in potem sedaj Michael me je zaprosil za roko. Mislim, da sem se poročila z najmočnejšim moškim na svetu. Nikoli še ni dvignil svoj glas. Nikoli se še ni jezil z menoj. In to je moč. Ker moj prvi mož je imel telo kot Michelangelo. 3 sinove imam, ki imajo tak telo, kot zvezdnik iz televizije. Ampak je bil najšibkejši mož na svetu. Šibak mož se dotika svojih hčer. Šibak mož se nadira nad svojo ženo, zdaj je prestrašena. Kaj ni tako? Slava Bogu. Da bolj kot je jezero motno, bolj popolna je lilija. Kaj ni to tako? In tako vse bolečine srca, ki ste jih imeli, ker vsaka duša, vsako srce ima svoje probleme, ker Bog trenira in pripravlja vas za delo, ki ga ima za vas. Ako boš res poslušal glas Gospoda, svojega Boga, in delal, kar je prav v očeh njegovih, in pazil na zapovedi njegove, in čuval vse postave njegove, potem je rekel, potem nobeno teh bolezni ne bom spravil na tebe, kot sem jih dal na Egipt. In zapomnite si, to je vzrok in posledica. Ker je rekel, ker ti jaz sem Gospod, tvoj zdravnik. In če mislite, da niste kvalificirani, da ne veste dovolj, zapomnite si, da je Bog izbral neumno tega sveta, da bi modre osramotil. In Bog je izbral, kar je slabotnega na tem svetu. To si je Bog izbral, da osramoti, kar je mogočnega. In kar je neimenitno na tem svetu in zaničevano. Pred 2 tedni so tudi Angleži mene prezirali. Veste, kaj se je zgodilo? Imela sem sestanek, soboto popoldne in polna hiša je bila. In veste, kaj je časnik naredil? Ljudem, ki so mi sledili na YouTubu, jim je pokazal, da sem tam. In tako so prišli. In vemo, Rimljanom 8:28, vemo pa, da tem, ki Boga ljubijo, vse služi dobro. Tem, ki so poklicani po sklepu Božjem. In sklicevala sva se na to vrstico. In Michael je poklical gospo v Manchesteru in je rekel, midva ne želiva, da bi vaše podjetje zato trpelo, vaš zdravstven center.
če bo to problematično za vas podjetje, zdaj, ker ta gospa so ji grozili, da bojo ljudje prišli na vrata, avtoritete, bova raje prekinila, ne bova več. In oni so rekli, ne, ni šans. Slava Bogu. In ta gospa iz Irske, in potem niso več dobila klicev od nje. In nekako je dobila vtis, sporočilo, da je zdravstveni pobeg odpovedan. In seveda nihče ni napisal tega sporočila. In midva nisva. In nič se ni zgodilo. Prav nič se ni zgodilo. Ampak zelo veliko ljudi se je v soboto popoldne zvrstilo. Marveč, kar je neumnega na tem svetu, je Bog izbral, da osramodi modre. In Bog je izbral slabotne, da osramoti tega, kar je mogočnega. In najmenitno na tem svetu in zaničevano si je izbral Bog, da izniči to, kar je. Da se ne hvali nobeno meso pred obličjem Božjim. Iz njega pa ste vi v Kristusu Jezusu, ki nam je postal modrost od Boga, pa tudi pravičnost in posvečenje in odrešenje. Dolgo sem rabila, da sem se to naučila. Nekatere vrstice so težje od drugih. Da se ne hvali nobeno meso pred obličjem Božjim. Končajmo torej z Job 22:21. S prijatelji se z njim in imej mir. Tako te bo doletela sreča. Sprejmi pouk iz njegovih ust in položi njegove besede v svoje srce. 24. Imej za prah zlato rudo in ofirsko zlato za kamen iz potokov. Potem bo vsemogočni tvoja zlata ruda in njegov pouk tvoj srebrni zaklad. Kakšna obljuba? Tu je zaklad in mi vemo, da gremo v deželo, kjer so ceste tlakovane zlatom. Imejte torej ta nebeška očala gor, ko greste v zdravstvene centre. Nam so odvzeli status neprofitne organizacije in Michael je šel in se ukvarjal s tem, poskušal bojevati s tem pred 3 leti. In uspelo jim je, da so ga dobili nazaj zato, ker so rekli, da mi ne pomagamo ljudem. Torej nismo vredni statusa neprofitne organizacije. Tako sva z Michaelom prosila goste, naj pošljajo kakšne e-maile. In tako so jih naši gostje zasuli z e-maili in so nas prosili, če lahko prosimo, da goste nehajo pošiljati maile. Samo nebesa bodo razvila, koliko ljudem je bilo to v pomoč. Tako smo na koncu dobila status neprofitne organizacije z višjim statusom. Ljudje so nam sedaj lahko dajali donacije in dobila sva lahko njihovo dohodnino. 2 leti kasneje dobiva pismo, da nisva več upravičena do tega. To je bilo pred 1 letom. Niste več upravičeni za status neprofitne organizacije. Spet smo šli k odvetnikom in veste, kaj so rekli tokrat, da niste upravičeni in da morate še vrniti. In to je bilo na $100,000. Michael se je vrnil nazaj k odvetnikom in odvetniki so mu rekli, kaj tazga pa še nismo videli. Se spomnite, kaj je Pilat rekel Jezusu? Kaj si sploh storil? To je to, kar so odvetniki nama govorili. Kaj ste pa storili? So nama govorili. Kaj tazga pa še nismo videli. Dosoje nam je bilo prav. Čisto pravično smo zmagali takrat. Samo že pred 2 leti. Ampak rekli so, bomo probali najboljše. In takoj, ko so to rekli, je Michael rekel, tega pa ne bomo zmagali. Michael je šel domov in zaprl center. In odprl Misty Mountains Lifestyle center na mesto Health Retreat. In odpisal je vsa sredstva Misty Mountains Health Retreat, tako da, ko se birokracija dogaja, 2 meseca kasneje sva dobila pismo, da ste izgubili non-profitne organizacije in morate plačati, saj ni več tega centra in ni več sredstev. Generalni guverner naj jo je kontaktiral, kaj ste storili je ilegalno. Mark pa je rekel, ne pa ni. Lahko vidite, da smo ravno 1 korak pred njimi. 1 korak pred njimi. Ampak veste, Bog to vse nadzira. To je njegovo delo. In Rimljanom 8:28 piše, da vse služi za dobro tem, ki ljubijo Boga.
za te, ki so poklicani po njegovem sklepu. Moj namen tega srečanja danes je, da vam pokažem, da se podajamo v neverjetno preučevanje, ko začnemo kopati zelo globoko v te zakone. Globlje, kot boste kdajkoli predstavljali svojim gostom. Jaz pa želim iti zelo globoko, da bo v vaših mislih to zelo trdno utrjeno in da boste lahko plavali tako kot jaz in jim podajali to, kar je na površini. In verjetno boste kdaj tudi dobili goste, ki imajo vprašanja, ki so globlja, boste lahko to odgovorili. Zato, ker vsak učitelj ve, da predstavlja samo 20% tega, kar ve. Ampak preostanek tudi mora vedeti. Torej, rada bi vas utrdila, ko greste v svoje centre, na temelj, ki je v nebesih, v teh pravih zdravnikih.